V vašo kočo zelo radi zahajajo planinci. Zakaj mislite, da radi prihajajo? Ja, seveda radi zahajajo, ker se trudimo, da so zadovoljni, da jih zadovoljimo predvsem z prijaznim sprejemom, potem z dobro hrano, dobro in obilno in vročo hrano. Drugače pa je tudi ambient umirjen čist drugače, kot recimo nekje, nekje veliko, dost veliko ljudi. Ta terasa tudi naredi svoje, človek najde mir in zelo radi tudi posedijo ob mizah. Vi imate tudi zelo urejen in čist dom. Ja, seveda. Glejte, če je dom čist, potem tudi tisti, kateri pride, obiskovalec, gost, se trudi, da za sabo pusti čisti dom. Ne? Če bi bil umazan, potem se tudi oni ne bi trudili, da bi ostal čist. Ne? Verjetno to. Vaše planinske sobe so, kot da bi prišel v hotelsko sobo skoraj. Ja, glejte, bil sem v nekaj hotelih tudi, tudi v planinskih domovih, ali se trudimo, da ostanejo čisti, namreč pred 10-12 leti, ko je dom preurejen na novo, od takrat se tudi pred nami, ki so bili oskrbniki, so se potrudili, da bi to ostalo čisto in urejeno. Tako mi tudi naprej se trudimo. No, glede na to, da ste prišli iz Prekmurja, ste kaj prekmurskega vnesli, recimo v tej ponudbi prehrane? Seveda, no, vete, prvo je prekmurski bograč, katerega v petkih kuhamo obvezno. Samo v petkih ali tudi v sobotah in nedeljah? V petkih pa sobotah. Pa če ostane kaj, verjetno nekaj, tudi surovine namreč, ne, te še v nedeljo. Uh-huh. Ja. Je še kaj takega iz Prekmurja? Značilno. Ja, gospa Gizela je uvedla namreč juho ovo, zdaj mi je težko, pičančju ragu juho. Aha. To je tak ena posebnost, veliko zelenjave. Aha. Sicer ni samo iz Pekmurja, ali je to znano tam na našem Aha. koncu tudi. Pajdovi žganci niso tisti suhi, Aha. ampak čist drugače mi jih to skuhamo ja. In režemo in tak serviramo. Ja, ja, sem opazil. Ja. Presenetilo me je tudi, da imate domače kislo mleko. Ja, absolutno. Seveda to spada k ponudbi v gorah. Ljudi zelo radi se poslužijo kislega mleka. To domačega mleka Aha. delamo sami. In česa, po čem največ poprašujejo planinci in pohodniki? Zelo radi pojejo goveji golaž s polento, potem pa v petkih normalno tudi po bograču. Drugače pa tisto klasično ričet, jota, seveda tu so še krajinske klobase pa pečenica zelj. Kako je pa z obiskom je dober, ne, kakor imamo občutek iz pogovora in pa kakor sem sam videl, kako je pa zasedenostjo teh planinskih sob? Tudi so sobe zasedene, ne moram reči, da je slabo, zaenkrat dobro kaže, poprečje v glavnem je zelo dobro. Vam povem, zdaj v petek imamo 60 gostov naenkrat in to bo sigurno živ žal. No, naj vas še nekaj spregovoriti, kako se pride do vas. Tukaj se gradi cesta na Vršič, pa nekatere mislim, da malo odvrne, pa sploh ni problema, ne? Ne, ni problema. Tam, ki se izvaja rekonstrukcija ceste, je enosmerno z semaforizirani promet, tako da je treba malenkost počakati kakšnih 10 minut in se pride do, z avtom do prelaza, se avto parkira in v 10 minutah, največ 15, so že tukaj pri našem domu. No, to je eno parkirišče, kaj pa če je recimo na vrhu zasedeno, kar se večkrat zgodi v vikendih, kje naj potem še parkirajo? Verjetno pri Rjavčevi koči? Ja, še ta možnost parkiranja, seveda pri Rjavčevi koči, pa veliko jih parkira tudi ob cesti, pač malo ovira promet, ampak tako je, ne? Željni narave, hribov, obiskov, gora, pač to je. In kakšni so vaši še načrti? Kaj bi še radi dopolnili in izpopolnili? Skupaj, ja sam ne morem, skupaj to z gospodarsko službo, gospodarskim odsekom dejansko planiramo, radi bi še izgradili
eno vrsto, eno skladišče za hrano in za pijačo, ki je pač malo ohlajena v naravnem enem okolju, da se objekt dejansko nekako vklopi v naravo. To nam je še v planu, upajmo, da bomo to izvedli. Ja, hvala lepa za ta pogovor, še vaše cenjeno ime in priimek. Miha Jagošton, Miha, po domače. Torej, vi ste oskrbnik, ne? Ja, je oskrbnik. Že šesta sezona, skako smo tu.